Boh, boh. Ja, je super. Monika, si danes trenirki. Danes pa sem v trenirki, sem rekla, ne da se mi. Mislim, da sem v tem že 3 dni. Ampak tega noben ne ve. Kje je zdaj suri, nekam je odšel ven, nekaj mi je tu. Jo, zdaj sem pa nekaj stisnila. Mrzlo je. Tale burger bo prav fajn, jaz sem že enega pojedla. Ampak še sem lačna, še enega lahko pojem. Se uredno, jaz tu malo preveč. Dobro, kdo pride kasneje, bo malo počakal. Danes bomo delali ene burgerje. Ok, to tehnično, kar mi pišete zdaj, jaz nimam nobenega asistenta, tisti, ki imate kakšne težave. Jaz vidim, da bi rabila kakšnega asistenta kmalu, ki bi vam to lahko vmes kaj pomagal. Ker jaz dobivam zdaj meseče po mailih, v meseče in vse in na žalost ne morem vsem, takrat, ko smo v živo, takoj pomagati. Ne? Nekdo bi mi moral drug pomagati tole. Ampak ok, bomo začeli. Tole bo danes ful na hitro šlo. Nekaj bom povedala tudi, nekaj sem se naučila tudi v tečaju. Jaz se tudi v tečaju, ki ga imam jaz, včasih kaj naučim od udeleženk. Danes bom nekaj takega tudi povedala. Boste pa same tudi povedale, če ste delale že kakšne burgerje. Jaz sem jih že toliko naredila. Razno raznih oblik in načinov, kako sem jih pač sestavila. Ene pečem v pečici, ene pečem na ponvi. Danes bodo ti pečeni v pečici. Spraševali ste me, če se jih da pečti na žaru. Točno ti so po mojem malo preveč mehki. So zelo, zelo fini, ampak so malo premehki, da bi jih lahko dal na žar. Jana je tudi spraševala, če se jih da dati na žar. Mamo, jaz imam en drug recept, ki smo ga v tečaju delali z rdečo peso, tisti bi še bil najbolj primeren za na žar, drugače pa pri vseh teh rastlinskih, low fat, mislim, ko ne damo olja not, ne, je vedno ta problem, da se verjetno prime na rešetko. Tako da, tudi če bi bil ta polpet, jaz nisem želela preveč tega viziva dati not, ki je zelo fin drugače. In se mi zdi, da bi pri vsakem takem zdravi varianti je lahko ta problem. Razen, če imate tak žar, oni plinski, ko je samo plošča, ne? Da ni teh rešetk, na katero se lahko gor nalepi. Ne? Ker oni, ta pravi burgerji, se ponavadi pač ne zalepijo, ker so fajn mastni. Ti pa ne bodo mastni. Ok. Še tole, takole. Spustimo noter. Marino, evo, pa vam pokažem, gremo kar na recept. En kup kablov, moram malo paziti. Začeli bomo z začimbami. Jaz jih malo popražim. Mislim, ta recept, tukaj ne bomo nič kuhali. Zelenjavni so, ampak to bo tako preprost recept, res. Tak preprostega recepta za polpet še nisem naredila, ker ponavadi sem vedno nekaj, kako se reče, dinstala. Poparila ali ne vem, kako se reče, ne vem, dinstala, tak mi rečemo. Tukaj bomo pa kar sveže vse uporabili. So mi pa fajn začimbe zraven janež, namreč uporabili bomo od zelenjave, bomo uporabili grah pa koruzo. Ful fajn. In ful fajn pa še zraven sladke začimbe, kot je janež. Ja, to jaz do velikokrat uporabljam to kombinacijo. Pa koriander, zelo, zelo malo, par zrnc. Mogoče tako jaz imam temeljino žličko, četrt čajne žličke, recimo lahko tudi manj. Dam malo dnežnar, pa ga malo razdrobim vse skupaj. Skratka. Imam pa eno ponev. Nisem jo oprala, prej sem nekaj že delala, oziroma prej sem točno to pražila, pa nisem počistila, ampak ok. Kar na suho, nobenega olja ne dodam tukaj, jih tako malo popečem.
malo, tako da malo zaprasketa. Ni pa tak strašno nujno, malo dobi mogoče drugačen tak okus. Drugače te začimbe, janež, koriander v zrnju sem uporabila, ne? Kakšna kumina, to jaz kolikrat uporabljam v kombinaciji, oziroma v receptih, kjer imam neke fižole, neke stročnice. V kakšnih mineštrah tudi, pa ful so dobri v raznih teh polpetih. V falaflu tudi tisti, ki imate knjižico, ste probali falafel. Tam je tudi ena taka fajna kombinacija z čim. Drugače tudi kakšen peteršilj bi lahko pasal tu zraven. Drugače pa ja, to je to. Malo to, da zaprasketa. Potem pa imamo, jaz bom kar v blenderju, v tem visoko zmogljivem blenderju zmlela semena pa malo moke. V bistvu lahko to zmeljate tudi v kakšnem kavnem mlečku, sam jaz ne vem kje, ja mislim pa celo, da se mi je skuril tisti zadnji, ki sem ga imela, tak da bom kar v tem blenderju. Lahko tudi mogoče v onem paličnem mešalniku, sekljalniku, pač kar imate za mleke, semen, oreščkov. Malo mar pazi ta semena. Aha, evo, mogoče, zdaj so že fajn zadišala, bom jih predstavila tudi semena, bom... Ta koriander pa janež bom dala kar v blender, potem pa bom dodala še eno žlico, ne eno, dve. Sončnična semena so mi ful všeč, pa dam dve. Pa dam še eno žlico sezamovih semen. Pol pa imam jaz tukaj zmleto, zmleto imam že surilaja, je v elementu. Ne vem, če ga slišite. Neke račke so bile prej, tukaj imamo ribnik od zuna in so prišle ene račke in mogoče on zdaj to vidi. Ali pa vidi kaj drugega. Ok, gre ven. Skratka, semena imamo in pa moko. Jaz imam že svežo zmleto ovseno moko iz zrnja ovsa. Drugače lahko uporabite tudi kakšne ovsene kosmiče. Meni kosmiči v receptih niso preveč všeč, ker bolj lepljivo naredijo vse skupaj. Lahko tudi s kosmiči, ali pa druga moka, ki fajn deluje, pa poveže vse skupaj, je tudi ajdova moka. Ti dve moke, ovsena pa ajdova nekak deluje. Jaz bom dala eno žlico. Lahko date tudi malo več moke, ampak zna biti pa malo bolj mokasto. Mogoče se malo bolj skup drži, pol je odvisno tudi, kak spečemo to, ne, jaz jih malo bolj spečem in se bolj skup držijo, ne, vas malo jih izsušim. Drugače pa, če bi radi ono ful sočne, pa pa znajo malo razpadati, pa je treba mogoče pikico več moke dati, no, ne. Ali pa kakšen indijski trpotec, to tudi znam uporabljati v kakšnih polpetih, ne, če vas moti, da so drobljivi, ampak to, če se prav speče, da je res tak polpet ono od zunaj, da ima skorico, pa da je hrustljav, potem ne bo razpadal, ne. Zdaj bom jaz tole zmlela, sem si tukaj dala, pa sem pa dala, aha, to je pa še malo mokro, moram obrisati pokrov. To je zdaj na mesto maščob, ne, pa tudi za vezivo, ne. Semena so ful fajn, ker res ne bomo dodali nobenega olja v ta recept, v ta polpetek. In pol so semena fajn za malo maščobe. Tu imamo zdaj te sume sestavine, ne bom kaj pozabila. Stropila. Potem pa imamo tole zelenjavo. Oziroma, ja, vse spada to med zelenjavo, ne. To bom malo omaknila. Jaz imam tale multipraktik, ki sem si ga kupila za rojstni dan. Ki mi je ful všeč, da ima tudi tista različna rezila, da lahko naribaš kakšne stvari. Tist mi je fajn. Pa malo več
lahko daš za mlet, ne. Drugače pa ful fajn tudi ona manjša posodica za temle paličnem imate en tak manjši sekljalnik, isto je tudi fajn. Tukaj imam jaz zdaj 100 gramov, moram razmisliti, 100 gramov graha zelenega, ne. Sarajina, če gledaš, ne, je 100 gramov graha je nekje pol skodelice. Imamo slabovidne tudi tukaj večkrat in da jim je v pomoč, moram malo povedati, da nisem v gramih za tiste, ki ne morejo gledati na tehnico. Ne? Pol pa imam polovično količino koruze, se pravi 100 gramov graha, pa pol toliko koruze. Ja, nisem vam povedala, ne? 50 gramov koruze, nisem vam povedala, grah pa koruza. To se dobi zamrznjeno v zmrzovalniku, v vseh trgovinah imajo, ne. In to vzamete samo ven, ta moja se je že mogoče malo preveč odtalila, 15 minut, toliko, da se čist malo odtali, ne. Tist čist, če je čist zmrzljeno, se ne da tak fajn zmleti. Teda nič ne bomo kuhali, to bomo zmleli. Ok. Lahko je malo bolj na grobo, ne? Zato nisem namerno, nisem dala v ta visoko zmogljiv blender, ker pa zelo hitro dobimo eno tako zelo tekočo pasto. Zelo mehko zmes. In pri polpetih je pa fajn, če je malo tak, še neka tekstura, ne? Evo, to dodam zdaj, ker je skupno sestavljeno. To. Ja, iz te mase dobimo nekje 2-3 polpete, odvisno od velikosti. Jaz smo navadi tega naredim kar malo več. Zdaj bomo še solili, ne smemo pozabiti. To se mi je že tokrat zgodilo, da sem pozabila soliti. Ni preveč fajn polpet, če ni posoljen. Kakšne juhe še lahko naknadno soliš? Jaz se zelo rada pozabim soliti, ne? To kar z roko zmešala. Takole. Ni fajn jesti nesla. Čeprav ni nič narova, ampak prav tak diši po sladke. Malo so sladkasti, ne? To pa bodo zraven v burgerju še ene stvari, ki bodo vse skupaj malo uravnotežile. Ampak ja, to je ena taka zmes, ne, če se vidi. No, vse. In potem bom vam zdaj pokazala, kaj sem se jaz naučila od Jane v našem tečaju, ki smo ga imeli poleti. Zdaj bom jaz to spekla. Včasih pa kar naredim, dam na pladen, oblikujem polpete in jih zamrznem. Oblikujem jih pa tako, to mi je Jana pokazala. Vzamem te merilne skodelice, če imate. Vzamem tudi ta najmanjšo, četrt skodelice in zajamem, zdaj niste videli, takole zajamem maso. Ne toliko, da bodo trije prišli ven. Ne bom ga čist zafilala. Pa Jana naredi to tak, ampak, šel je ven, super. Takole, ne, da se vidi dobro. Več stvari. Ste videli, kaj sem nam bila, ne? In potem ga tako sploščimo. In potem so ful enakomerni. In je fajn, da imaš enake velikosti in količine. Včasih jaz tudi kaj od vas poberam. Ful uporabno, zelo hitro se da narediti. Včasih ga tako malo s prstom ven speckam, če ne gre ven. Včasih se jaz tudi kaj od vas naučim, pa drugo z drugega se učimo, ne? In to
O, kako so fajn. In zdaj še za enega imam. A ni enostavno? Ful enostaven recept. Ne, tak enostavnega burgerja še nikoli nisem delala. To sem se zdaj po zimi naučila, ko sem vse sorte polpetone delala, ko je Mitja šel na rastlinsko prehrano in on ima rad bolj take kompaktne stvari za jesti in pa sem pač morala postati strokovnjakinja v polpetih. In sem sprobavala vse sorte. Pa grah mi je tudi fajn, ko so tako lahki. Meni je pri teh burgerih, ko so fulje delenih receptov na internetu, ne, saj veste, tiste, ki kaj kuhate, pogledate, fulje je za temi tistimi debelimi fižoli. Tist mi je, tak mi je, malo mi je močno, no. Pa pa še pa kruh zraven, pa vse, kaj gre v burger in pa si tak cel napihnjen. Od teh pa nisi. In tudi te sladke začimbe, ki smo jih dali not, koriander, janeš, kumina, če boste uporabili, to tudi blagodejno deluje na prebavo, ne. Malo olajša vse skupaj. Tak, lepe burgerje imamo. Ful enostavno, ne? In jaz tega naredim kar malo več, pa dam na en pladen in zmrzovalnik. Tak dam na peki papir, dam zmrzovalnik, zamrznem, ko so zamrzneni, poberem skupaj, dam v vrečko in potem, ko hočemo jesti burgerje, samo vzamem den enega, dva, tri, koliko pač rabim in spečem. Zdaj bomo dali speč, ja, kako se pa peče? Zdaj, če jih sveže pečemo, bo čas peke malo krajši, pa tudi odvisno, kako zelo zapečene jih želimo. Ne? Meni so ok, tudi če so malo bolj mehki, Mitja pa vem, da ne bo pojedel mehki komaraj, malo bolj izsušene, tako da za njega pečem. Če so zamrznjeni, pečem tam nekje 30 do 40 minut, nekje pri 200 stopinjah Celzija. To malo pogledajte, to je tudi odvisno od pečice. Ne? Tako da ni čisto tako hitro. No? malo se morajo pečti. Pa mislim, da sveže spečem tudi v 15-20 minutah. Pa na ventilaciji, če pečete, se tudi malo hitreje spečejo. Tukaj sem že eno. Zdaj vam bom pa pokazala še, kako naredim, kako ga sestavim. Včasih jaz to delam, ko mi ti pašajo te bele žemljice in glede na to, da je to tako polnovredna zadeva, je čisto ok, tudi če je kakšna bela bombetka. Ampak naša mama je danes spekla en tak fajni kruhek, pirin, zelo tak zračni, ne vem, če se vidi. In bom jaz kar s tem naredila, že danes sem ga jedla, sem se naredila, takšno vreme mi je pasala lečina juha. In sem sam to sem jedla, lečino juho in ta kruhek malo bolj natam, ko bom narezala. Ne, tudi pri onih debelih fižolih, debelih vrstah fižolov, oni rjavi, ko so pa večji, ko so malo močnejši, mogoče ti polnovredni kruh, ki malo bolj težko delujejo. Ne? Pri tem pa niti ni tak problem. No, in zdaj, ker sem dala nazaj, tak, zdaj pa, kaj bomo namazali gor? Tukaj mi lahko malo pomagate, tiste, ki delate burgerje. Kaj mažete gor? Jaz ponavadi naredim sledeče. Vzamem na eno stran, na spodnjo stran namažem malo goščice. Vas nisem prišla nič pogledati, vidim, da ful pišete. Malo goščice dam. Pol dam, pa dam kislo smetano sem, ali ne? Ma dala bom malo. Časih dam, časih ne dam. To je moja kislo smetana brezgrešna. Recept je iz sončničnih semenje. Recept je pa v knjižici brezgrešne jedi. Veliko vas to knjižico že ima, veste, kako se naredi. Jaz jo ful veliko uporabljam. Ne? Tukaj jo najdete pri receptu za dödele. Ste že delali to? Res je ful uporaben recept. Povejte, koliko smo ga uporabljali poleti v tečaju. Veliko jedeh smo ga uporabile. Jaz bom malo tega namazala še tukaj gor.
Papa, moja kombinacija naprej je avokado. Zelo redko ga kupim, ampak burger mora biti malo masten, ne? Zato so ta semena, pa avokado, ki ima tudi več maščob, ne? Pol peto itak skoraj ni, mislim, pač neki je. Tak. Bo v redu, ampak tu na eni strani je malo pobit. Kako pa to dobro? Ja, to bodo srečni, ko jim boste naredili, če boste komu to naredili od svojih. Tak. Pa meni ful paše zraven, ni v sezoni zdaj to, ampak paradižnik. Navadi kupim takšnega malega, češnjevega, dam malo gor. Pol pa, ne? To je the magic of live cooking, ne? To je že prej sem spekla enega, da ne bomo čakali pol ure. V bistvu se takole lahko bi ga tudi bolj spekla, ampak je... lahko bi ga bolj spekla, ampak ta je dost kompakten, no? Da vidim, kaj ste pisali. A, jasna, ne, Monika pravi, da gorčico in česnovo polivko iz knjižice ali kislo smetano, da mi je česnova polivka. Samo to jaz Miti ne smem delati, ker on ne je česna. Brez te kisle smetane mi več živeti ni. Ja, ne, ful uporabim, pa res je, ko kisla smetana, sploh v teh, tam, kjer rabiš surovo, ne, to kislo smetano, je ful dober recept, ja. Ohrani lepo zeleno barvo. Ja, to mi je tudi všeč. Jaz vedno, ko sem delala te zelenjavne, razno razne zelenjavne polpete, pa pa kuhaš tisti grah in če skuhaš grah, bolj rjavo, ne. To je pa zamrznjeno, zmiksano, oblikovano pečico in je pač skuhano, ne, ampak je lepe zelene barve, ne. Meni je bilo tako, jaz, ko sem to na začetku naredila, to je bil res je fulje okusen polpet, ne, ampak Mitja ima malo predsodek do zelene barve, ne, ker on pač ne je zelenjave takšne in drugačne in misli, da je brokoli vse, kar je zeleno, ne. In potem tako vidi, da polpet misli takoj, da je brokoli in je, ni brokoli, grah je, grah ješ. In potem je malo tako spustil te svoje predsodke in je probal in je res top recept, mislim, top polpet. Tako da je izgubil predsodek do zelene barve. Mogoče bo kdaj tudi do brokolija. Ampak v tem ni brokolija. Še na Facebooku. A lahko iz konzerve zmrznjena zelenjava iz trgovine ima okus po plastiki. Ja, mi imamo v bistvu velikrat tudi ta grah, zdaj ga več nimamo svežega, ampak mi ga tudi dajemo, imamo na vrtu ga veliko in ga tudi zamrznemo. Lahko date tudi iz konzerve, ampak meni se zdi, ja, tisti iz konzerve že malo zgubi barvo, ne? Pa meni se zdijo boljše... Za nekatere stvari je vseeno boljše zmrznjene uporabljati, ker imajo vseeno več vitaminov, mineralov, nekih hranil. Tako da tisto, kar gre, je boljše kupiti zamrznjeno. Bi lahko bila koruza iz konzerve? Ja, glejte, probajte. Po mojem, kar se lahko zgodi s temi iz konzerve, je to, da boste rabili, da boste morali dodati več moke oziroma več semen, malo več te mase suhe, dajte zraven, ker zna biti. Veste, tisto je že kuhano, že je več vode ima v sebi in posledično bo pač vezalo na se več te suhe sestavine, ne? Več teh suhih sestavin bo potrebovalo. To bo pa spet pač malo vplivalo na okus, ne? Ker v tem res ni veliko moke, ne? In je zato tudi... Ja, pravi Jana, meni je tisti iz konzerve precej slabši kot zamrznjen. Jaz tudi... Oni ta rjavi fižol še kupim v konzervi, najraj ga sama skuham. Ampak imam na zalogi vedno tudi kakšno konzervo, če je na hitro treba kaj fižola uporabiti.
ampak grah pa imamo vedno. Večinoma imamo domačega, ga pa tudi raje kupim zamrznjenega. Pa koruzo imamo tudi domačo, samo imamo to vedno v storžih in pa tisto strugati dol, tisto ponavadi za kakšne mineštre uporabim. Ali je lahko tudi kaka druga zelenjava? Zato pa so kakšni drugi recepti, ki sem jih naredila, ampak ta je pač z grahom in s koruzo. Lahko recimo koruzo mogoče tudi izpustite, sam z grahom bi tudi šlo. Ali pa date malo več graha. Ne? No, zdaj pa da dokončamo tole. Zdaj imam, dam, se pravi, tu sem namazala kruhek z malo z gorčice, s kislo smetano, dala sem avokado gor, malo paradižnika, nekaj takega kislega mora biti zraven, da malo uravnoteži vse te okuse, ne? Potem dam tale polpet gor, pol dam spet malo kisle smetane gor na tale polpet, tele moje brezgrešne. Pa dam še nekaj zelene solate. Imamo to domačo mehko solato, zdaj to je fina, sam spulpujem. Mama vedno vsak dan prinese eno kanto te solate not, vse zmanjka. Takole. O moj bog. Že sem lačna. Ogromen je, ampak gledajte, da se bom potrudila. Bog. Ja, še ena stvar, ne? Lahko si naredite takole burgerje. Kako dobro zgleda to. Ja moram pogledati malo večjo slikico. Tak malo slikico vidim. Še jaz hočem videti. Kako dobro zgleda. Profanje. Kako bom zdaj zagriznila že tole. Poglejte burgerje. To zdaj se moram strano brniti, da to pojem. Kaj bo se zdaj tu meni padlo? Mogoče rabim krožnik. Ja, pač skujemo burgerje, ne? Kam si najdem to? To mi bo padlo. Malo si moram polpet naprej poriniti. Ja, to je što ti zraven, ne? O moj bog. Reči, je toliko dobro. Sem mislila, da bom pol pojedla, ampak polečeni juhi to, kar paše. Veste, kaj mi je všeč, jaz to fulkrat za večerjo naredim, ker je res je lahka jedje in ful paše tudi za večerjo. Ni ono, da bi ti obležalo. Včasih pa naredim tudi za kosilo, pa veste, kaj je ful hitro kosilo. Tole, ko imaš te polpete zamrznjene, pa narežem krompir, ga spečem, takole kot sem napisala v knjižici, ne? V pečici, pomfri pečen, in zraven tale polpetek. Potem pa dam vse kar na en pleh in skupaj pečem. In to je res tako enostavno in okusno kosilo, zraven še kakšna solatka. Res, včasih sploh ne rabim kuhati. Enkrat narediš, se ste videli, kako hitro smo naredili tri polpete. Ne? To enkrat narediš malo večjo količino, dvojno, trojno, ne vem, koliko pač vas je, koliko pojeste, zamrzneš. In na srečo sem itja tudi navaja na ta preprosta kosila, pečen krompir, oziroma pač fajn mu je, ne? Včasih že sam reče, kaj bi jedel, ga vprašam, pa reče, pečen krompir, pa nek polpet. Ok, super, s tem imam najmanj dela. In ja, ful paše to. In kar zraven krompirju se speče. Irena pravi, kar čutim, kako je slasten, ko vas gledam. Ja, ko ste delali? Kako se odnese čičeriga na možem na mesto graha? Ful sprašujete, vedno so ta vprašanja
kaj bi lahko namest tega, kaj bi lahko namest drugega. Jaz sem sprobala to varianto, meni nam je ful všeč ta z grahom. Delala sem polpete tudi že z lečo, z čičeriko, z čičerikino moko, potem samo z zelenjavo. Potem, ja, imamo v knjižici tudi tisti, ki imate, a ste probali kaj? Imamo falafel, malo na poseben način narejen. Skratka, takšne zadeve, kroglice, polpete, ne. No, včasih sem tako delala, ne. To mi je tudi dobra fora. Zdaj sploh spomladi, ko je toliko te sveže zelenjave, to mi je tako dobro. Prav ta solata, ta mehka solata. To sem točno v tej solati fotkala, ne. Vzamem takole. Lahko tudi naredite kroglice, ne. Vzameš takole. Narediš, če narediš iz te mase kroglice, daš malo te kisle smetane, redkvice, mlada čebula, petršilj, malo drobnjaka in potem tako zaviješ. Ful dobro. Če ne bi pač kruha jedli. Sem pol moraš malo več teh kroglic pojesti, da se nasipiš. Druga varianta, kaj imam še od polpetov, kar je v knjižici, ne, so pa taki grški keftedes, to so pa bolj zelenjavni, ne. Nekaj je bilo pa še tudi, lani smo delali v Facebook live, v skupini je mogoče še video, lečini polpeti, ne vem, kakšni so, kak sem jih poimenovala. Tisto je z lečo, ja, to je to. Ti so pač z grahom in z koruzo. Pride drugače, kot vsi ostali polpeti. Vam je všeč tole? Ful vas je, ful ste pisali, ful ste pisali. Kje sem ostala? Res lepo zgleda, sigurno je slasno. No, tole boste delali, vidim pa že. Jaz bi tudi jedla. Boste lahko že jutri. Ali pa zdaj, če imate sestavine. Ni nič kompliciranega, ne? Lahko bi tudi namestili z mung dal rumeno lečo. Mogoče. Ja, mogoče bi šlo, če bi bila namočena. V soboto jih delam, bo piknik s 4 vrstami burgerjev, pravi Jasna. Ja, Jasna zna narediti že vse. Ja, Jana tudi, ne, tu sem se jaz naučila od Jane. Jane, ona peče, kuha kosilo za celo družino in ima take hitre rešitve, ne, in piše, ja, to bi jaz pečen krompir in polpet, ne. Samo, da pri nas ne pride vse na en pleh. Ja, to je problem, ne, ker pri tej hrani, ne, pri teh brezgrešnih, oziroma, ko ne uporabljamo toliko nekih procesiranih olj, pa procesiranega karkoli. Zna biti malo tak, človek rabi, mora pojesti malo večje količine, ne, in jaz se to zmitijo skozi, pa on še kolesari in pol gre za 2 ure na kolesarjenje in moja aplikacija kaže, da je pokuril 2000-3000 kalorij in pol jaz vidim, pride domov in poje, ne vem, 600 kalorij, 500 kalorij, 600 kalorij, se nekla, zdaj bi ti moral pojesti cel pleh krompirja in 2 polpeta, da bi pač vsaj približno ti bilo za normalno, brez kolesarjenja dovolj. In ja, moja doza pečenega krompirja je tudi cel pleh. To so nekje, zadnjič sem, včeraj sem točno to pekla, sem videla, da so 3-4 krompirji prišli na cel pleh. In zadnjič sem poslušala eno prehransko svetovalko, znano, slovensko, in je rekla, da pri hujšanju se priporoča 3 krompirji, ja, 3 krompirji na osebo. Si mislim, pa to je cel pleh krompirja. ja, ne pride pa vse na en pleh, ne, če vas je več. Krasna kombinacija to dvoje. Jaz bom delala še ta teden, jutri paprikaš, mogoče burgaš za večerjo. Ja, ful lahka večerja, za večerjo je ful fajn. Tudi za večerjo, pa za kosilo. To je recept genau za nas. E, Jana, sem vesela. Ti si bila tako skeptična do teh burgerjev. Jana, ona zna vse narediti, po mojem. ona je že res veliko stvari sprobala. In fajn, da najdeš tudi ti kaj zase.
Seveda bomo probali, to imam vedno doma, naredim nedeljo za skupno kosilo, super. Boste poslali kakšno fotko, objavili v skupini, na Facebooku ali pa na Instagramu, če boste me tagali. Punce, kar navadite se, da pred srečanjem vedno kaj pojeste ali pa da jeste ob tem, ko Sonja pripravlja. Ja, sem vam rekla, dajte nekaj pojesti. Ampak jaz sem mislila, da ne bom zdaj tega pojedla, ampak bom pojedla. Bom pojedla. Bom takoj v petek, ja vem, slikam, absolutno jutri. Takoj jutri grem v trgovino po grah in koruzo. Katarina sprašuje, ko vzamemo iz zamrzovalnika, odtalimo ali direkt v pečico? Nič ni treba odtaliti. Jaz tudi samo vklopim pečico, da eni naprej segrejejo pečico, potem je mogoče malo hitreje, ne vem. Jaz, ko so zamrznjeni, jaz to, tu ni take, ni tako pomembno, če je predhodno ogreta pečica. Jaz vklopim, dam notri in potem ene 30-40 minut. Ni treba nič odtajati. Nič. Ma jaz jih pojem tudi če samo cel plek. A ja, krompirjev, ja. Dobro, zdaj vidim, da boste delali. Super. Ja, to je to za danes. Drug teden se spet vidimo. Še vedno velja to, ne? Velik vas sicer že ima to knjižico, eni pa še nimate, tisti imate še možnost, da jo dobite. Mislim, da za nakup je ene par kosov še. Na spletni strani brezgrešnjesledice.si je povezava. Drugače bom pa tri knjižice tudi podarila tistim, ki boste sodelovali oziroma boste pripravljali te jedi, objavljali, mi pošiljali fotke ali pa me tagali, če boste objavili, kje kaj, da vidim, da sodelujete. Res sem prav lačna ratala. Ja, jaz sem lačna, zdaj sploh ko ga gledam. Zdaj sem enega sem že prej pojedla, zdaj pa za Mitjo nimam, upam, da ne bo videl. Pa zdaj imam tam itak se peče vnotri, bo tudi za njega, ni problema. Dobro, vidimo se spet drug teden, pa bomo pa videli, če bomo kaj podaljšali, če boste hoteli, če vam je fajn to gledati ali ne. Mogoče še kaj podaljšamo. No, danes smo bili pa hitri, ne? No, lepo se mejte, hvala, da ste bili z mano. Pa napišite kaj, odpišem vam, probam vam odpisati mailo, res sem imela, tukaj sem dobila mailo od vaših, vse sem prebrala, nisem pa uspela vsem še odgovoriti, še vedno, ampak se trudim. No, lepo se mejte, lepe praznike pa se slišimo. Čau, čau.